Lep pozdrav tudi danes z vami smo ponovno z zanimivimi temami. Današnja tema bo tako zelo zanimiva za vse nosečnice, novopečene mamice in seveda tudi za ostale, ki imate že malo večje otročke, pa še niso ven iz pleničk. Govorili bomo o odvajanju pleničk in brezpleničarstvo. Ali si lahko sploh predstavljate, da bi bil novorojenček brez pleničke? Verjetno težko, ne? Ampak o tem bo več povedala Ana Božič, ki je svetovalka tako v Sloveniji, kot tudi na Hrvaškem. Lepo pozdravljeni. Zdravo. Tam v Afriki si predstavljamo, ne? Pač dojenčke brez pleničk, pri nas pa verjetno težje. A, sam deva to razrešiti. A so čist brez plenic? Ali verjetno jih uporabljate, ne? Ja, bom rekla, da čisto brez plenic, ne, tudi pri prvem sem jih uporabljala, ko še nisem vedela za ta koncept do 14. meseca in pa tudi kasneje, ko sem se šla na koncept brez pleničarstva, sem za vsak slučaj dala pleničko, če je bilo hladneje, ne, da je to prav ljubi pripomoček, da pri padcu otroka, recimo, ko je še manjši, ko začne hoditi, ne, da obloži padce, da je mu topla uritko, seveda. No, pol ste zdaj razrešili ta mita, ne? Dobro, da čisto, čisto ne gre. Pa vendar, dejva se zdaj vrniti k temu. Kaj pomeni brezpleničarstvo? Nasplošno, kdaj ste začeli uvajati potem pri drugem otročku? Ja, jaz sem takoj začela uvajati brezpleničarstvo, ko sem prišla iz porodnišnice v bistvu domov, popolnoma spontano, nič nisem vedela o tem prej, ampak se je začelo pri nas pri krčkih, a ne, fantek je imel, sin je imel krče, a ne, in v bistvu mi je dajal signal, da mu pomagam v bistvu in takrat sem instinktivno začutila, da sem naredila ta vzgib, mu prvič odpela pleničko, a ne, ja. Kar tako v tistem joku krčevitem in takrat se je zgodilo to, da je otrok izločil blato na plano, a ne, najprej sem mislila, da je to naključno, potem pa sem videla, da v bistvu je on meni začel slediti, jaz njemu v bistvu sem devala povod, v bistvu, ko sem odpenjala pleničko in na ta način smo tudi odpravili krčemu lajšalo bolečine in na to je prišlo do tega, da so pleničke ostajale suhe. Ne? Pri koliko starem? V bistvu nekaj tednov. Ne? Če pa pravijo, da v bistvu takšen otrok ne zna zadrževati mehurja, torej ne gre tukaj za otroka, ampak bolj za vas, kako mu slediti? Ja, v bistvu, se otrok v bistvu ti potem sledi, a ne? Se tega nauči, tega vzgiba, a ne? Ka mu ti ponudiš ob določenem položaju, a ne? Yeah. Določen šepet o tvojem stiku s telesem, zelo pomembna je ta bližina med mamo in otrokom, a ne? Ko ga ti daš v položaj, ko sliši tvoj šepet, a ne? Sprosti sfinkte in urinira na ta način, a ne? Čakajte, o čem govorite, ali lahko pokažete na novorojenčko, da si bomo predstavljali? Zdaj ste omenili dve stvari, krčke pa lulanje. Ja, mogoče zanimivo za vse mamice, ne, če imajo krčke. Kaj ste vi naredili, pa začniva tukaj? Ja, v bistvu, moj otrok je imel krčke, a ne, in na ta način, ko je tako krčevito jokal, a ne, sem ga prijela točno takole iz posteljice, a ne, ko sem ga gledala, sem v bistvu začutila, da mu moram pomagati, ker ga je tule zelo mamice, ki se soočajo s tem, zelo dobro poznajo, kako je to pač hodo. In odpela sem mu pleničko in takrat je v bistvu otrok izločil blato na plano, a ne. To pomeni, da je že sam instinktivno težil k čistoči, jaz sem pri tem pomagala v bistvu. Aha. In ko je on videl, da mu dajem ta vzgib, a ne, mi je sledil in v bistvu se je na ta način olajšal in potem zadrževal v bistvu do te mere, da sem mu sledila jaz, on sledil meni. A ne. To razumem, v bistvu čez dan se veliko ukvarjajo z otrokom, mu slediš, a ne, pač približno veš, da bi lahko lulal, ne, ali pa pač ga počasi navajaš, ne, ne predstavljam pa si po noči. Ja, po noči je bilo meni najlažje, tako kot povem mamicama, ne, vsaka reče. Ja, meni je bilo najlažje, vsaka reče, aha, po dnevi smo že, ampak po noči pa še imamo pleničko, ne. Pri meni je bilo ravno obratno, v bistvu, ko sem tako pokazala, da dojenčki je tako, ne, ja. Potem sem iz tega položaja prišla na ta položaj, tole je pravi položaj, ko v bistvu dojenčko, ko ima pri novorojenčko, če govorimo, ne, ko ima omahljivo glavico še, ne, da ga tako nasloniš nežno iz objema, seveda gre tako iz nežnega objema, potem nežno obrneš, a ne, k telesu in potem ga takole lepo primeš ob njemu si, a ne, čuti, da te spremlja, ne. Malo morate paziti na mikrofon, da vas bodo gledalci slišali. Ja, ja, in potem takole pač narediš položaj in izloča. Tako sem naredila tudi po noči. Ne? Po noči mi je bilo najlažje zaradi tega, ker je ena pač
fora bi rekla, ko otroci spijo, ne, zares spijo, takrat nič ne izločajo. Kako ne, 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 če mi smo imeli polne pleničke zjutraj? Ja, ampak vi niste zaznala, ne, da v bistvu, kdaj se je ta plenička napolnila. V bistvu otrok, ko se začne premikati, premetavati, ne, te signale treba upoštevati. Takrat v bistvu da prvi signal, ko bo prišlo uriniranje. Takrat je v bistvu čas pri prvem joku, v bistvu, ko mi mislimo, da je lačen mogoče ali pa žejen ali pa da potrebuje tolažbo našo bližino. Ne. Takrat on se sprosti in sprosti sfinkter in takrat je čas, da v bistvu mu ponudaš prostor za izločenje. V bistvu, ja, se mi zdi smiselno, zdaj vidim pri pač otročkih, 2 leti pa pol imam stari in 5 pa pol, po noči, če se premikata oziroma če takole noge letijo vse vpreka, ne, vem, da jih ljulat in jih nesemo pač na stranišče. Aha, gredo. Super, ja, ja, sej to je to. Pač čutiš, ne, verjetno. Ja. Torej gre za instinkt matere do otročka, tako, zato da vidi. Tako, najlažje je, če otroci spijo z vami, a ne, takrat jih najbolj zazna že prve premika, a ne, ali pa recimo, da je v isti sobici, ne, pa reče mamica, jo, moj je pa v tam v sosednji sobi, ampak spi celo noč, jaz pa že ne bom, a ne, ja. Ne bom ga slišala, niti sem despid, a ne, da ga ne bom prebudila potem. A ne. Ja, takrat ga pač ne boste slišala, ampak zagotovo je takrat, ko otrok spi, ne lula, ko se začne premetavati, takrat so tisti znaki, ki bi pa pač mogla mamica pride do otroka in mu ponuditi izločene. Ker na začetku se bo večkrat prebudil, a ne, na noč, potem pa postopoma narediš tako, da je vse manj tega vstajanja in prebujanja, sočasno z reguliranjem tekočine seveda. Ampak to si predstavljam je v bistvu več dela za vas. Kot mamico, ne? Sami si naredite čisto tako delo, ne? Da v bistvu sledite otroku. Ne? In, ja, res ja. Se popolnoma strinjam, ko reče mamica, joj, pa kako se ti je to dalo, mislim, ne? Še ja. To dodatno, poleg vsega, kar pač moramo upravljati. Ja, pa še fakt sem zraven naredila, ne? Nisem samo to delala, res je, da sem dva odvajala, imela sem podporo v družini, a ne? Partner mi je tudi pomagal in da sem soočila s okolico, kaj pač počnem, na kakšen način živimo, a ne? Ampak drugače pa narediš to spotoma, ne? Pomemben je nivo energije, ne? In tista mamica, ko res ni dovzetna do teh signalov do otročka, da se čuti globe za otrokom, da je povezanost, da čuti v tem ne zgolj samo plenica, ampak neko vsebino zadaj, ne? Ja. Da ti devajo signale, da takrat reagiraš, pa postopoma, ne? Da jih slišiš, da je to komunikacija že veliko prej nakazana, ne? Ti ni težko. Jaz sem to čutila kot eno veliko poslanstvo in ga zdaj z največjim veseljem širim do tistih, ko so dovzetni za te vsebine. Vse tisti, ko niso, ne? Sej, se ne približajo. Je pa res, da zelo veliko mamic zdaj prihaja do mene, ko smo rekli prej krčke, ne? Ja. In pomagamo v bistvu, da lajšajo te bolečine, ne? Ker pač kljub kapljicam, tudi meni so rekli, to je nenavadno pri dojenčkih, a ne? Kapljice so, obstajajo, ampak ja, tiste kapljice, ko smo dajali, je bil sladko res še bolj, a ne? Mu samo to kot tolažba bila, a ne? In ko sem pa začela izvajati ta položaj lunice, a ne, je pa res bilo, nisem mogla verjeti, kako sem mu pomagala in mamica res so tudi presrečne, da v bistvu jim s položajem pomagam preko priročnika tole. Torej, spoznavamo različne tehnike, življenje ljudi, zdaj ste lahko, drage mamice, in tudi vsi ostali slišali, ne, kako je potrebno slediti instinktu otročka, pri krčkih si lahko pomagajo oziroma mu lahko pomagate tudi na drugačen način, kot mogoče smo vajeni in kako je pač s tem odvajanjem. A veste, predstavljam si pri večjem otroku, ne pa pri novorojenčku, ne. Pa mogoče pri prvem bi si še, ker še imaš to več časa se obadati, v bistvu pa slediti. Kaj pa če, na primer, čez dan nekaj počnete, on tam spi in ne zaznate torej tisto premikanje. Ma pleničko za vsak slučaj, da ne bo voziček mokar ali pa posteljica, ali sploh ne date? Ja, jaz v bistvu, oziroma niste. Ja, jaz čist lepo povem, da pač sem dala pleničko tudi otročkom, a ne, tudi za v avto sedeš, a ne, ko smo imeli in tudi na poti, recimo, ko smo šli na pot in doma kakšno prireditev sem jo uporabljala. Za vsak slučaj, ne. Ne da nikoli, je zelo pripomoček dobrodošel, drugače pa ja, treba je slediti otroku, ne. Zdaj, nimaš vedno časa, jaz to verjamem, mamice smo zaposlene, a ne. Nisi toliko v stiku, kaj šele s sabo, kaj šele, da bi bil v stiku z otrokom, ne. Samo tista nujnost, boš jedel, ne boš jedel, vsi spal, vsi kakav, a ne.
To je veliko globlje. Ko se ritem upočasni, ko lahko ti z otrokom pač postaviš to komunikacijo in potem imaš čas tudi negovati. Ti je do tega mar. In seveda se zgodi tudi, da se je polulal otrok. In nisem temu prepisovala pomena, recimo drugi dan mi je zmanjkalo oblačil, ker se je toliko rad polulal, ker otroci zelo na začetku lulajo malo, pomalo, nimajo nekega ritma, se še vse uravnava in potem ti vzpostavljaš ritem, ti otrok sledi. Pa sem tudi dobila opaska, saj sem ti rekel, pa tako, ne, ampak to sem čutila tako globoko poslanstvo, da ob naslednjem ritmu, ritualu, ko se je prebudil, zopet sva šla v isto stvar, ko me je poklical, da ga je začelo zvijati, da sem videla, da mu moram pomagati odvijeti pleničko, se je zopet spostavil ritmu, od tega trenutka dalje, zopet naprej. Kaj potem učite mamice? Oziroma lahko kaj zaupate, mi je jasno, da vse čisto ne boste delili, ker pač delujete na tem področju, to je vaša služba, ampak saj kakšen kanček za naše gledalke? Ja, jaz mamice v bistvu učim najprej pravilnih pristopov. Najprej se gremo v bistvu, kakšna energija sploh mora biti v bistvu na delavnicah, ko jih imam. Bom rekla, da že ko vstopim v prostor, ko se povežem z njimi, ko spostavimo stik, točno začutam energijo teh mamic in katera je dovzetna do te vsebina, da bo uspela, ko vidim, da je zelo globoko povezana z otročkom. In pa tista recimo, ki me vpraša, čez koliko dni mi povejte, kdaj bom lahko otroka imela brez plenic. Povem, mamica, ne gre tako hitro in vprašanje res ni na mestu, ker v bistvu se moraš najprej vase poglobiti. To je prvo, da si dovzeten do te vsebine, da ti je mar do občutanja otrok, da verjameš v to, da je nekaj več za to vsebino. Če ne verjameš, mogoče, da preizkušiš, recimo, jaz rečem, jaz jih naučim stvari, kako pristopiti, kakšne položaje uporabljati, ampak na vrsti ste pa ve, da doma preizkuste, da se same prepričate, ali to deluje, ali to ne deluje, ali to zame, ali to ni zame, ker v bistvu najprej moraš biti umerjen, pa povezan sam s sabo in potem šele do otroka. Učimo se položajev, kako pač sem jaz to zaznala, ko najprej en sklop, kar je o teh krčkih, kako jih olajšati, kako pristopiti do njega, kako jih odpraviti in potem tiste, ki se naprej odločijo za brezpleničarstvo, to je že uvod v brezpleničarstvo, ene se odločijo potem naprej, da bi imela brezplenic, ene pa pridejo zgolj za to, da jim pokažem, da jim pomagam, da premostijo to obdobje. Tiste, ki pridejo za lajšanje krčkov, recimo, da obiščejo ali pa da jim svetujem, zelo veliko se jim zgodi, da potem nikoli otroci več nekakajo pleničke. Ne rečemo, da bojo se šle brez pleničarstva, da ne bojo lulali vedno za to namenjen prostor, ampak otrok instinktivno teži čistoči in tako kot živali ne izločajo iztrebkov v svoje lastno gnezno, tudi otroci zelo izostrijo ta čut in se ne želijo več pod sabo pokakati ali polulati. Predvsem kakanje je tu. Lulanje pa stopno še več pri mamicah. Tukaj bova zdaj ostali. Namreč zanima me, kako pa tiste, ki sploh ne morejo odvaditi od plenic, pa govorimo že o enem letu starem otročku, pa samo dovolite, da povem, da v bistvu bo z vami tudi Špela v drugem delu oddaje, glede na to, da je moja gostja Ana povedala, da je zmeraj potrebno začeti pri nas, da smo sami umirjeni in da delamo na sebi. Tudi Špela bo govorila, kar se tiče karmične diagnostike in delo na sebi. Seveda pa vam bo kaj več pogledala tudi lahko v tarot karte, v katerih tudi dobro vidi stvari, ima tudi poseben dar, tako da jo boste lahko poklicali, ali pa lahko komunicirajte tudi z ostalimi, ki so vam že na voljo in sicer preko SMS sporočila, pošljete samo besedo karte na 6116, dve sporočili sta popolnoma brezplačni, seveda pa lahko že tudi sami napišete, kaj konkretno vas zanima, ali vas zanima, ne vem, karkoli glede ljubezni, ali bodo imeli vaši ta mladi otročka ali ne, kako kaže, lahko zanosijo, ne vem, karkoli, poprašajte seveda ali Špelo v drugem delu oddaje, ko jo lahko direkt pokličete, ali pa komunicirate preko SMS sporočila, torej besedo karte na 6116. Torej, ko sva ostali tukaj, marsikdo ne more še odvaditi svojega otročka po noči, da ne bi lulal, pa govorimo že o dveh letih še več, nekateri sem videla že celo, še imajo probleme pri petim letu starosti po noči, ne? Ja, po noči v bistvu pravijo, je problem, ne? Po dnevi že gre, rečejo, po noči pa še kar, ne? Jaz pravim tako, da je meni šlo po noči najlažje, ne? Tako tudi
mamice potem učimo, ne, kako naj pristopijo. V bistvu enega dne je treba posloviti se od pleničke, ne. In se povezati z otrokom tudi po noči, ne, na ta način. Mu odpeti pleničko v bistvu in zaščititi postelico, ne, in opazovati, kdaj pač otrok urinira, ne. Takrat, ko pač urinira, ko boste videli, ali deva prve signale, se to premetava, ali vas pokliče, ne, nek signal zagotovo je, na katerega boste mogli biti pozorne, ne, mamice. Takrat boste mogli mu ponuditi prostor za izločenje, ne. Zdaj, če ga boste odnesli, lepo jaz zelo rada povem, kak smo mi dva s partnerjem to uredila, da ga ni potrebno otroka nositi, ponoč ga rečejo, mamice, jo, jaz se pa ne bom ostajala, ne, sam, da mi spi celo noč. Ampak res pa je, da če boste želela izvedeti, daj po noč, ne, da zmanjša to spanja, ne, da se ne prebuje, boste mogli za to tudi nekaj narediti in v tistem času biti ob njem, ne, in mu ponuditi to. Tako da, namesto, da smo otroka potem nosila, ne, smo dala tole kahljico. Kako pa? Sam, mislim, jaz si predstavljam zdaj, da bi ga slačila, spoh pa po zimi, poleti še gre, ne, je lahko enih tankih, mislim, hlačkih, ne, pa pač samo to odstraniš dol. Smo imeli pa body zaprt, čisto tako, ne, za zapret v zadnji na hrbtu, pa to slačit, ne vem, si ne predstavljam. No, sej, če tako gledaš, potem tako ne vidiš, ne, neke rešitve, v bistvu ni to, sploh ni zakomplicirano, če gledaš iz tega vidika, ne, sej so body na preklop, v bistvu, in 1, 2, 3 samo odpneš in v bistvu ni nobenih težav, daš dol, se kar mu naredi, to narediš podzavestno, že potem tako tekoče. Res pa je, da je fino, da so lahkotnejše oblačila, ne, sej se dobijo taki na preklop stvari, ne. Kaj ste naredili? Ja, namesto, da sem otročka nesla v položaju nad za to namenjen prostor, ne, mi smo šli nad umivalnik ali pa nad posodo ali nad stranišče še prej, sem potem podstavila mu pač kahljico, to se pravi, da sem otročka. V enem trenutku, ko je že bilo prej, tiste faze morajo biti opravljene prej, ne? Da te začuti, da ima prijem, da te sliši, a ne? Ko dodaješ glasove lululu, naprimer. Ne? In potem nekega dne sem v bistvu samo v ležečem položaju, v ležečem položaju samo takole, evo bom takole dala, prstopila do njega, a ne? In sem samo takole rekla mu, lululu, lululu, v bistvu sem spotoma dala dol hlačke in ko sem tale tik samo še telesni, a ne, da me je slišal, da me je začutil, a ne, da sem mu to naredila in rekla lululu in takrat je otrok spustil sfinkte, a ne, brez da sem ga mogla dvigant in odnesiti, a ne, kar je dovolj ta stik mamin, a ne, potem tudi kogarkoli, samo da prideš do njega, da te zasliši in da te začuti. Tako da ja, nam je zelo prav prišlo in nisem mogla res verjeti, ne, ker nisem prej, sem sama raziskvala, ali bo, ali ne bo, ampak še zdaj otroka, ne, ki sta že večja, pa gre sta lulata, ne, ko si date hlačke dol, pa še vedno takole naredita, ne, to ima je ostali in ko to si takole naredita, ona dva lulata, ne, tako prav, tako. Si predstavljam, mislim, to si predstavljam, ker sem že tudi sama, ne, pri prvi punčki, ko je bila na previjalni mizi, ne, in je pač bil tu čas za kakanje, govorim 3 mesece, 4, sem izmeraj zraven delala, ne, torej, ko je kakala, da nakaže ta znak In potem sem samo ta zvok nesla naprej, ko je šla, ko je že toliko bila, da je sedela, ne, na kahljico in je samo sedela in je vedela, ne, da potem mora pritisnati. A je to to? To je to. To je popolnoma to, pač veste imela za kakanje, tudi mamica mi vpraša, a pri kakanju rečem kaka, ne, veste imela ne. Ja. Jaz nisem imela noč, jaz sem imela takrat spostavljeno popolno tišina, ker sem še to, nisem se niti spomnila, jaz sem tako čutila, da mora biti tišina, kak pač katera čutja, ne. In otroci pol se sledijo, ja, zvokoma, ne, vedno je bil isti zvok, naslednjič, ne, in je prav vedel, da je to čas za kakanje, ne, vedela, ne. Kdaj pa navadno potem mamice zdaj se odločajo, torej že, kot govorimo, o prvem trimesečju ali kasneje? V bistvu, načeloma bom rekla s tistimi, ko se srečuje in ko so prišle z mano že stik zelo zgodaj, a ne, zelo nosečnice se tudi zanimajo, a ne, in fino mi je, da se že informirajo o temu, a ne,
Potem pa vsaka me vpraša, a tudi tako že, v porodnišnici že lahko to začnem, ne? Ampak jaz pač rečem, da takrat je čas, da mamica se telesno opomore, psihično opomore, da ne razmišljate o tem, ga bom dala zdaj lulo tako ali tako je ta položaj, ne, takrat me ne rabite iskati. Ne? Ko se doma tudi družinica spostavi, dejte se lepo povezati, da ko pa mamica začuti, da zdaj je pa čas, da bom pa poskusila, ne? Da je že tukaj pri močeh, pa takrat lahko, ne, ponavadi je to pr, ne vem, prvi mesec še ne, no. Tudi ne svetujem, da je vse lepo steča, ne, ta energija družinska, da se poveže in da potem začnejo raziskovati. Drugač pa kar lepo, no, začnejo 3-4 mesece, 5, takrat imajo tudi otroci največji čut za reguliranje svojega lastnega izločanja, a ne, ker je potem povijanje v plenice velika daljša doba in jim to postane železna strajca, navadijo se. Okay. Tako kot ga ti obratno navadiš, da izloča drugan kot v svoje, ne, pod svoje telo, a ne, tako se navadi hitro na plenice in mu je to samoumevno, da je nosi. A ne. Kako pa v bistvu se kdaj soočate mogoče s komentarji kakšnih ljudi, ki mogoče sploh niso pripravljeni sprejeti in rečejo, kakšna novodobna muha je to? Ja, jaz sprejemam, sem vesela vseh komentarjev, ne? Mm-hmm. Tudi berem po forumih. Zdaj, če imam čas, se vključim v kakšnega, če res katera potrebuje pomoč. Ne? Preberem pa tudi tiste, ja, ki pač imajo drugačne mnenje, ne? Jih spoštujem. Res pa je, da tudi zdravniki, ja, ne? Ker ne vedo še tega, pač rečejo, da to ni možno. A ne? Zdaj pa tiste pridejo, ko pridejo pa mlade zdravnice, mamice, ne? K meni na delavnico, pa mi potem na koncu delavnice reče, vešte, jaz sem tudi v zdravstvu. A ne? Ker same probejo v tistem trenutku pri svojem otročku, so na tej poziciji, ki deluje z otrokom, tiste pa že vidijo, da je v bistvu res. Ne? Drugače pa te komentarji, ko ste rekla. Ja. Ja, jaz jih spoštujem, a ne, do drugačnosti, a ne. Sej, vsak ima pravico izraziti svojega mnenja in res ni vsak za to vsebino. Zdaj, če je tvoja energija visoka, ne, da si želiš razumeti otroka tudi v drugih segmentih, kot samo v okvirih, ki so postavljeni, ali si te lačen, ali imajo dobro oblačila, ali gremo sem, ali gremo tja, nematerialnih stvareh, ne, občutke, tiste bojo tudi uspela, ne, bodo prišle do mene. Mislim, jaz si predstavljam slejko prej, tisti otroci, ki imajo probleme z izpuščaji zaradi plenička, ne, morajo biti brez plenic, ne, in še brez kremice okrog ritke in mamice potem morajo instinktivno slediti, ne, če nočejo imeti. Ja, takrat pa prvič, ne, tudi jaz, ki nisem še vedela za to, pa so mi prvi rekli, pleničke strana, ne, ki je imel prvič izpuščaj, pa jaz isto, ja, ok, čim brez plenička, ne, kako pa zdaj to, a ne, pa sem pazila, da mi ni polulal tukaj tam, a ne, nisem imela teh prijemov, kako pa narediti, a ne, k v bistvu bi rekla, zdaj, mamica poklične, ne, vam bom jaz uredila, a ne, otročka, ne, seš lepo na zato namenjen prostor, a ne, da bo lulal, lula in potem si zagotov, da v bistvu ne bo 15 minut ali pa 20 minut ti ničesar polulal, a ne. Torej, kaj bi svetovali pa tistim mamicam, torej, ki imajo, ne vem, eno leto starega otročka in je čas, da jih odvajajo? Marsikdo bi že rekel, ma vi, ko smo vas imeli, ste bliže pri enem letu brez plenic. Kaj se zdaj dogaja? Zakaj so otroci tako dolgo v plenicah? Ne? Marsikoga starejšega slišim, no, ko reče. Ja, pa eno leto to še ni tako. Ne? To je še kar v redu, bom rekla, ne. Ampak pri dveh, treh, ker se mamica zelo dolgo reče, bom počakal, da bo sam rekel, da bo sam, a ne, pa se potem to zavleče ta doba in potem se obrne, kako pa zdaj, a ne, ker otrok ne želi sodelovati, a ne. Beži stran in je zelo težje prijeti do njega, moraš zelo v rokovicah delati, da potem ostediš, ker s tem, ko od novorojenčka naprej, ko to raste z njim, je zelo lepo, a ne. Tudi mamica je moja rekla, da v bistvu sem bila zelo hitro iz plenice, pa sem rekla, mami, daj povej mi, kako pa, ne. Ja, to pa ne vem, ne, mislim, plenic nismo dali gor, pa to je bilo drugače, zunaj smo bili, skozi smo se igrali, ne, pa sem te dvigala, ne, vse to je to, sem te dvigala, ja. Ne, pa se lulja, to je že na nek način položaj, zdaj je idealno vreme, ne, otročke lahko dvignete, ne, na travico, kjerkoli zunaj in že začnete poskušati, ne, in otroci potem že počasi sledijo, potem, da si upate več, kdaj še naredite to v stanovanju, ne, ja. V kupalnici, recimo, ga imate čim več brez, da potaljšujete ta čas postopoma, ne. In otročki, ja, so bili včasih veliko bolj prej iz plenic. Prvi zato, ker so bile plenice tudi strošek, ne, danes si pač jih moraš imeti. Pralne so imeli. Tudi pralne, ja, pralne
niso imeli, včasih sploh niso obstajali, ja. In so bili otroci veliko bolj dovzetni, ker so tudi prej začutili mokroto, ne? In so z nemirom sporočali mamicam in mamica jih je tako, aha, da ne bo zdaj bil v mokrem noter, ne? Jih bom dala pač lulat, ne? Tako zato tudi rečem, ne? Se izberete lahko tudi pralne plenička, ne? Ki zelo tudi pomagajo, ne? Da, če se gremo že ekologijo in tako. Potem odvajalne hlačke so na voljo tudi, ne? Da si pomagate, da nima otrok takoj mokre hlače, da vi takoj ne... Ne rabite gore oblačil, če se vam zgodi še kakšna nesreča, ni to nič hudega. Ja, se te plenice navadne so v bistvu tudi velika v bistvu katastrofa, kar se tiče onesnaževanja okolja, ne? Ja, ker se ne jaz razgradijo. Sem, ja, jaz sem kar nekaj stvari raziskala, no, in sem bila kar malo tako, joj, pa se zdaj veliko ne podarjam tega, ampak informacije so dostopne v tujini, dokazano, da v bistvu tudi za zdravje, ne, da so ta pregrevanje organov spolnih, prija tudi do neplodnosti, vsečila zahaja te stvari, ne, kemikalija, ki ni v redu. Ne, zato dajte jih čim več preoblačevati, ne, da nimajo dolgo pleničke na sebe, če že uporabljate te za enkratno uporabo. Ne. Ja, drugače pa tudi ne razgradijo se. 500 let potrebujejo tam nekje, no. Sem, 500 let? Ja, tako da ni razgrajena. Odkar obstaja plenice, še potem niti ena sama, to se v bistvu nalaga na zemljo. In, ja, najboljše je, so tele pralne pleničke, bom rekla, ne. Ne obsojam pa tiste za enkratno uporabo, seveda, da ne. Ali pa tele, ki se opere, ne. Hlačka za odvajanje, izjemna pomoč, a ne. Torej, kar smo se danes naučili je to, da v bistvu so mamice pozorne na znake otrok, da pač v tistem trdnem spanju, ste rekli, ne lulajo, ampak se prebudijo, čeprav spijo ali malo ja, se obrnejo. Ja, tu notri, ne, začnejo, začutijo eno nalagodje, zato se obrnejo. Ne, pa vi ste rekla. Ja, moje je noge predstavljajo. Je noge predstavljajo. Vidim nemirne noge, vem, da jih lule. Kakšna mami ja. Reka, ja, vidim, ka se je obrnil na drugo stran posle. Ne, in jaz točno takrat vem, da bo lulalo. Ne. Tudi jaz, ja. Ja, in takrat... A so že večje, tudi... ne pa predojenčko, mogoče pa nisem bila pozorna. Ne. Ja, niste takrat bila dovzetna do te vsebina. Ne. Popolnoma isto je. Ne. Je pa res, da potem rečejo, ja, pa jaz ga dam pa dojita. Ne. Kako pa potem spet to ne, regulirata, ne, ka se zbudi, ka joka moj, recimo prvi je zelo jokal, takrat sem vedela, da moram to narediti, a ne. Ja, pa pač ga daš, da se prisesa, a ne, podojiš, v tistem namero ne zdaj delati položajo, pa ga dati odvajati najprej mora biti otrok miran, a ne. Ali ga daš v položaj, ne, za dojenje in potem spodaj lahko podložiš, da se polula, ne, bo te videla, ko se prisesa, bo se sprostil in bo lulal. Dobro, koristni nasvet. Ana, najlepša hvala, da ste jih delili z nami, da smo se tudi sami kaj novega naučili. Se mi pa zdi, da je to res za tiste mamice, ki imajo voljo, čas in predvsem energijo, ne, da dejansko prisluhnajo otročku. Upam, da ste tudi vi kaj novega izvedeli, mogoče ste vedeli že prej, pa ste še zdaj kakšne podrobnosti. Seveda pa upam, drage mamice, mogoče nosečnice, da ste tudi same dobile kakšne koristne informacije in da niso teme zmeraj namenjene zgolj samo ostalim, ne pa toliko vam, ker vem, da nas gledate in da ste zdaj doma. Seveda pa vas vabim, da pokličete Špelo v drugi del oddaje, glede na to, da vam lahko kaj pogleda v tarot karte, ne samo tekom oddaje, tudi po oddaje bo z vami, če jo želite poklicati bolj zasebno ali pa komunicirate še z ostalimi svetovalci, ki jih imamo, glede na to, da tudi gledajo v karte in tako lahko pošljete SMS sporočilo z besedo karte na 6116. Seveda postavite še kakšno vprašanje, kar vas konkretno zanima, sicer pa bodo tako sami več videli v kartah. Špela, beseda je tvoja.
Spoštovani, spoštovane gledalke, torej prisrčno pozdravljeni tudi v mojem imenu. Hvala Mojci za besedo. Torej sem Špela, ukvarjam se s karmično diagnostiko in seveda vsi, ki me želite poklicati, me lahko dobite na številki 090-6363. In seveda ja, torej konkretna vprašanja, kaj vas v tem trenutku najbolj muči, kje ste se pravzaprav izgubili, da pogledamo in da seveda pomagam najti možne poti rešitve iz dane situacije, v kateri ste se znašli. Ravno tako, da dobrodošli vsi, da me pokličete, ki želite od mene neko energijsko podporo, torej karmično diagnostiko, da vas popeljem skozi tako imenovani proces razreševanja težav, ki jih imate v odnosu z družino, z bratom, sestro, z otroki, starši. Skratka, da vas popeljem, kjer ugotovim vzrok, zakaj se morda dogajajo neke težave. Lahko imate nek težek odnos, lahko je to partner, lahko je pravzaprav nekdo, ki je v vaši službi, nekdo izmed vaših nadrejenih in se točno pogleda, torej, zakaj in kje nastaja vzrok težav. Ravno tako v družini, če imate določene težave, je izjemno potrebno pogledati energijsko družinsko matrico, torej, kaj se dogaja na energijski ravni. Lahko pa se je zgodila neka travma, blokada na čustveni ravni in ste še vedno ujeti v tisti čas, v tisti dogodek, ne glede na to, koliko let je minilo, ne glede na to, koliko časa je minilo. In seveda ogromno energije nam lahko uhaja. Kaj se zgodi, da smo popolnoma energijsko utrujeni, izčrpani in izžeti. Torej, ne želim vam dajati nikakršne potuhe, želim pa pravzaprav pridati tudi do tega spoznanja, da se vsi skupaj zavedamo, kako pomembno je to, da je vsak odgovoren za svoje življenje, da je vsak odgovoren za razreševanje svojih težav. Torej, ne da karkoli naredim na mesto vas, ampak torej, ko pogledam karte, se pokaže neko trenutno energijsko stanje. Kaj se zdaj v tem trenutku dogaja z vami? Tudi morda nekdo, ki vpraša, kaj bo z mojimi financami, pa če vidim, da je neka čustvena napetost, da je neka težka preizkušnja na čustveni ravni, bom to tudi izpostavila. Ker morda je ravno tukaj tisti začetek, kjer je potrebno nekaj začeti razreševati, šele na to se bodo potem razrešila druga področja v našem življenju. In vedno znova ta fenomen polaganja karta, ne, kjer se pokaže torej, trenutno energijsko stanje, kaj se dogaja s človekom, s čustvi. Morda je tudi vzrok neka pretekla bolečina, neka rana, ki smo jo nekoč doživeli. In pravzaprav na podlagi tega trenutnega energijskega stanja, kaj se zdaj obeta. Ampak predvsem pri polaganju kart, kar mi je pa izredno pomembno, je pa tudi to, da ne samo, da vam dam nek odgovor glede prihodnosti, ne, veste, mnogokrat me vprašate glede ljubezni, kaj se mi zdaj obeta na tem področju, da je nekoga spoznam. Veste, ker pričakujemo rešitev od drugih ljudi ali pa pričakujemo neko srečo iz zunanjih okoliščin, ampak ni to bistveno. Torej, tudi če jaz nekoga spoznam, ne pomeni, da bom nekaj razrešila in da bom začutila neko zadoščanje, neko harmonijo, neko radost v sebi, če tega ne bom zmožna razrešiti pred tem. In zato mi je tako ključno pri odgovorih ravno to, torej, da pogledam tudi, kaj lahko vi sami storite pri spremembi v svojem življenju. Torej, da boste bolj kvalitetno zaživeli, ker smo navajeni, da vedno znova prelagamo odgovornost, ne vem, na družino, na zdravnike, ampak pomembno je tudi to, da moram jaz nekaj narediti, da se bo nekaj spremenil. Ne, da samo čakam, da padam v neko vlogo žrtve, ne vem, da pridem bokno, da se smilam sama sebi, kako je življenje do mene krivično, ker, a veste, vse to, kar čutim, ker čustva so ena najmočnejših energij. Energija sledi mislim. In recimo, če bom jaz v nekem trenutku izredno žalostna in bom to podkrepila tako močno s čustvi, se bo potem to v neki točki v mojem življenju še potenciralo. In dober dan. Dober dan, gospa Špela, tu pa Tilka. Pozdravljena, Tilka, povejte. Jaz naročila ti jajčke oziroma kroglice dobim, ker on jih je zmanjkalo. Uh-huh. Veste, kaj bi prosila za drevo življenja, ja. Pol pa še eno težavo, mama, veste kakšno. Po dnevi sem čisto v redu, po noči me pa tako pečejo noge po bedri, uh-huh. Pa ne vem, kaj je to. Uh-huh. Samo ja. Po noči. Samo po noči. Ok, Tilka. Evo, mešam karte, pa me ustavite, ko boste začutila, da je čas. Stop. Ok, super, pa številka od 1 do 4. 3. Ok, lejte, Tilka. Zdaj tako, odprla sem karte.
Najprej se mi kaže, nekje v roku enega meseca boste mi dobila neko sporočilo, nek kontakt, neko pismo, neko obvestilo. Zraven tega sporočila je pravzaprav, bom rekla, neka priložnost za nek nov začetek, za neko novo rojstvo. Vas pa tukaj čutam, a ne predvsem, če greva gledati vaša čustva, to se pravi ta globi vzrok, je žalost, je strah pred prihodnostjo in vas čutam, da ste se, kot da bi se zaprla v nek prostor, govorim o navednicah, in kot da bi imela občutek, da so vsi okoli vas, ne bom rekla sovražniki, ampak da bi se enostavno skrila predvsem. In tukaj je ta rana, tukaj je zdaj ta žalost na energijski ravni, ki vam jemlje ogromno energije. In pravzaprav, a veste, po noč, ko se vse umiri, takrat, ko se res lahko začutite, takrat, ko greste v nek mir in vas je strah, tudi, da bi prišla, ne vem, do nekih spoznanj, ker čez dan se že zaposlite, pa se zadeve dogajajo. In takrat pride tudi na fizični ravni do teh bolečin. Jaz vas vidim, da vi boste našla neko rešitev glede nog, ali boste dobila neko, skratka, neko mazilo, skratka, bo prišlo do nekega olajšanja, ampak nekje v roku enega meseca in pol. Do takrat pa se veste, kako je, ne pride ta akutna bolečina, se zdaj bojite teh noči, kar razumem, ampak Tilka, bo minilo, vam bo lažje, seveda, bote odgovorna, morate do zdravnika, ne, seveda, da pogleda, kaj je v ozadju, da vam postavi diagnozo, potem vam bo pa zadeva olajšanje, to se pravi, začelo se vam bo razreševati. Tukaj je vidna neka žalost, v povezavi tudi z neko vašo, z neko osebo, ki ste bila zelo srčno povezana s to osebo, ali kot da bi bila neko razočaranje in to boste v letošnjem letu še predelovala. Torej neke zadeve, ki dejansko so vezane na vašo preteklost, ampak vam bo veliko lepši obdobje, nekje od meseca julija naprej. Lejte, od meseca julija naprej se pa kle v bistvu kaže, veliko lepše svetle karte so prišle. Torej hiša, sreča in pa veselje. Hiša ponazarja neke trde temelje, neko novo priložnost, tudi da se boste fizično veliko bolj počutila, kar meni v bistvu pokaže, da se bodo te akutne bolečine počas začele zmanjševati in da bo počas zadeva prišla do nekega izboljšanja. Zraven imate srečo, kar v bistvu pomeni, da boste dosegli neko notranje ravnovesje, nek mir, neko radost, neko harmonijo. In kar je najbolj pomembno, imate tukaj potem karto zvestobe, ki v bistvu ponazarja, da to obdobje bo potem trajalo vse, nekje bom rekla, do drugega leta, saj do meseca aprila 2018. In še enkrat, pravzaprav ta neka stabilnost. Lahko se zgodi, da prije do nekega strahu, da boste nekaj izgubila, ali pa da vam bi bilo nekaj oduzeto. Tukaj so še neki vzorci, ljubosumja, ki se kažejo, ali pa da vam je bilo nekaj oduzeto in to vi še pridelujete na energijski ravni. In kar se tiče te vaše fizične bolečine nog, bo prišlo do rešitve, torej vam bo postajalo lažje. Zdaj greste čez neko akutno fazo, to razrešite, naj vam zdravniki postavijo diagnozo, naj preverijo, kaj je v ozadju na fizični ravni. Kar se tiče pa višjih ravni in čustev, je pa tukaj prisotna žalost, strah pred prihodnostjo in pa pravzaprav tudi neka žalost v povezavi z neko osebo, ki ste bila zelo povezana, torej srcem povezana, na čustveni ravni. In vse te zadeve kažejo še iz vaše preteklosti, ki jih niste še uspela predelati. In takrat po noč, ko je mir, ko ne morete nikamor ubežati, ko ste sama seboj, s svojimi mislimi, s svojo bolečino, se potem to v bistvu filtrira skozi noge in skozi to bolečino, ki jo vi čutite. Ampak to vam bo postalo lažje. Dobila boste tudi nek preparat, ki vam bo tukaj pomagal na fizični ravni, da bolečine ne bojo tako grozne in tako težke za prenašati. In boste to razrešila. Ja, gledajte, se 1. junija grem v Ljubljano na kontrolo k zdravniku, hematologu. Tako, tako. In imela eno težko obolenje krvi. In, tako. Kar pejte, povejte, kaj se... Specialisto, ja. Kar povejte, kar ustrajite, povejte res, kako vas boli, da res želite te razrešiti in naj pogledajo, tako da boste mirna, tako da imate diagnozo, a ne, ker imajo oni pač tudi naprave, vse lahko pogledajo, kaj je zdaj v ozadju na fizični ravni, da se potem to počas razreši. In ne zgubiti vere, ker to se bo razrešilo. Vem pa, da je zelo neprijetno, ampak vsaka stvar mine in tudi to vam bo lažje. Tako da veselo ja, pejte naprej. To so ti... Pozni, če ozdraviš, je to posledica tistega zdravljanja. Ja, ampak lejte, ampak ko boste vi razrešila to žalost, bo pa pravzaprav to na globi ravni in to vpliva tudi na vaše fizično telo.
A ne, ker tukaj pa zdravijo samo simptome, torej da vas ne bo bolelo, da boste lažje to prenašala. Ampak vi ne boste ostala samo tukaj, vi boste šla še naprej in pozdravila tudi svojo dušo. To je pa bistvo vsega. Ampak korak za korakom. To pa tudi rabim. Tako, to rabimo vsi. Korak za korakom. Ja. Ne moramo prehitevati, ker pride vse v pravem trenutku, v pravem času, ko smo tudi v stanjem zavesti tako pripravljeni. Ampak jaz vam bi rada rekla, ker vem, da ste zdaj v neki črni luknji in da ne vidite, da vas je strah, da bo posel sonce. In zato upite, ustrajite in imejte vero. Res imejte vero, nikoli jo ne izgubiti. Ker se vse lahko obrne za 360 stopinj, ko najmanj pričakujete. In verjamte v to. V redu? Ja, vera mi je tudi pomagala, da smo zdravela. In tudi, tako, vidite, imate to izkušnjo in veselo naprej. Držite se, prav? Dobro. Vse lepo vam želim, hvala. Srečno, nasvidenje, adijo. Ja, tako, torej, res se pokažejo stvari na trenutnem energijskem stanju, kaj se dogaja. Torej, ni pomembno, ne, tudi če je neka težava na fizični ravni, neka bolezen, postavimo diagnozo, torej zdravniki postavijo diagnozo, ampak potem je treba iti še globje, da se poišče vzrok, ki pa je lahko tudi na čustveni ravni, na duhovni ravni, lahko pravzaprav izhaja še nekje iz naše preteklosti in to je potrebno ozavestiti, da pride do končne ozdravitve. In tudi vi, dragi moji, če imate kakršnokoli vprašanje, naši svetovalci, danes, torej izključno na področju kart, lahko zastavite vprašanje SMS karte 6116. Zraven lahko napišete področje, ki vas zanima in prejmete odgovor, predvsem, kaj je tisto bistveno in kaj lahko sami storite, da se bodo zadeve začele spreminjati. Pa si poglejmo prispevek, kako lahko to storite. Veliko je takih vprašanj, ki jih težko zastavimo. Velikokrat potrebujemo nasvet, pa ne moremo govoriti po telefonu. Ali me partner vara? Ali bom izgubila službo? Ali mi bodo odobrili kredit? Na ta vprašanja in še veliko drugih uspešno in diskretno odgovarja naša usposobljena ekipa za SMS vedeževanje. Napišite SMS karte ter vaše vprašanje, ime in rojstni datum. Pošljite sporočilo na 6116. Diskretno, udobno in vredno vašega zaupanja. Pošljite SMS na 6116. Še danes za lepši jutri. Takole, dragi moji, dobrodošli nazaj. Torej, vsi, ki želite priti do nekega odgovora, tistega ključnega, temeljnega odgovora, lahko pošljete SMS karte na 6116. Torej, najprej prva stvar, ki je izredno pomembna, da zraven napišete svoje ime. Zakaj? Lejte, ko dobimo karte, a ne preko SMS-a, se pravzaprav povežamo z vami na energijski ravni. Torej, kaj se zdaj z vami dogaja? Jaz to delam na tak način, da si vzamem nekaj trenutkov, preberem ta ime, se povežem s to osebo, ker energija ne pozna omejitve ne časa, ne prostora, vržem karte in potem se tudi napiše ta odgovor. Vsi, ki želite morda neko splošno sliko za letošnjo leto, kaj se vam izpostavi, ne vem, tako na področju financ, tako na področju čustev, lahko pošljete samo SMS karte na 6116, zraven napišete svoje ime. Vsi, ki imate neko konkretno vprašanje, dovolite si, napišite ga. Torej, nima vas biti česa strah, nima vas biti česa sram, ni napačnih vprašanj, ampak tisto, kar vas v tem trenutku muči, tisto, kar vas v tem trenutku leži na duši, tisto, kar vas v bremeni, torej tisto je potrebno razrešiti. In če čutite, da je nekaj na temu, potem ste pripravljeni tudi spregledati in priti do neke rešitve. Torej, SMS karte na 6116, zraven lahko napišete svoje konkretno vprašanje in svoje ime. Lahko na primer SMS karte na 6116 denar, svoje ime, pošljete in pravzaprav počakate, kaj se vam zdaj obeta na področju denarja v letošnjem letu. Torej, naredili bomo nek splošen vpogled, naredili bomo tudi, katera so tista obdobja, kjer je potrebno biti bolj pazljiv, katera so tista obdobja, kjer lahko pride torej, tudi konec koncev do nekega dobička. Lahko pošljete SMS karte na 6116, napišete zraven partner, svoje in pa ime partnerja, pogledali bomo ujemanje, kaj se z vama dogaja na energijski ravni, kje morda prihaja do nekih blokad,
rad, da imata težave v odnosu. Kaj se zdaj pravzaprav na področju tega trenutnega energijskega stanja obeta in kaže naprej na neki točki in predvsem, kje je zdaj ta težava? Torej, kje je vzrok? Ali je vzrok v vas, ali je vzrok v partnerju in predvsem, kaj zdaj lahko vi sami storite in spremenite v tem odnosu, da se bodo zadeve začele spreminjati. Lahko pošljete SMS karte na 6116 in pošljete zraven besedo ljubezen. Lahko zraven napišete, če imate nekoga v mislih, lahko pa pravzaprav ne, pustite in bomo pogledali, kaj se zdaj kaže na področju čustev, na področju ljubezni, ali se obeta neko novo poznanstvo, ali se morda obeta neka nova priložnost in pravzaprav tudi, če ne, bomo pogledali vzrok. Zakaj ste ujeti v neke vzorce? Zakaj se morda zadeve nikamor ne premaknejo? In predvsem, koliko časa časovno ste še ujeti in kaj lahko zdaj spet sami storite? Ali je vzrok v vas, ali je pravzaprav neki vzrok iz preteklosti, ali je tukaj botrovala neka čustvena travma, neka čustvena blokada in kaj lahko naredite oziroma storite, da boste sposobni to tudi razrešiti. Torej, odgovorna sem za svoje življenje, odgovorna sem za razreševanje svojih težav, moja sreča ni odvisna od drugih ljudi in pod nekih zunanjih dejavnikov, dokler ne bom toliko močna, da bom ozavestila tisto, kar nosim v sebi in se začela tudi spreminjati. Torej, ne bom več krivila ne svojih staršev, ne svoje družine, ne vem, države, v kateri živim, ampak se bom zavedala, da vse, kar se mi dogaja v tem trenutku tukaj in sedaj, je posledica nekih mojih preteklih dejanj. Torej, kar seješ, tudi žanješ in če želim, da se bo moja prihodnost začela spreminjati, na njo vplivam lahko že v tem trenutku tukaj in sedaj. In dober dan. Dobar dan, Marija, pri telefonu. Pozdravljam. Mene pa zanima, če mi lahko pogledate, gospa Špela, v karte, če bom najdla karta prijatelja. Okay. Za kavo, za druženje. Okay, če se vam obeta neko novo poznanstvo. Mešam karte, se kar usredotočite, pa me ostavite, ko boste začutila, da je čas. Ok, super, pa številka od 1 do 4. 3. Uh-huh. Lejte, prvo, nekje vas vidim 3 do 4 mesece. Sama čutite, a ne, v kakšnem stanju ste. Čutim vašo bolečino, čutim to vaše hrepenenje in pravzaprav tisto občutek ne razumem, zakaj. Toliko časa si želim, toliko sem delala, ampak morda se mi to nikoli ne bo izpolnilo. Kaj bo potem z mano? Torej, tukaj je neka bolečina v ozadju in to bi bilo tudi, bom rekla, modro razrešiti, odkot izhaja tudi ta nek vzorec. Zdaj pa, če se osredotočam prav na področje kart, nekje se mi kaže obdobje, saj 4 tednov, ko ste še v takšnem stanju, kot ste. To se pravi, tukaj se vaš čut, a ne ta občutek strahu, izgube, nekih težav, neke neprilike. Ampak zanimivo mi je, da že nekje na številko 5, torej mislim, da bo to ponazarjalo nekje obdobje 5 tednov, se tukaj zraven pokaže karta sreče, kar v bistvu postavlja neko mejo, kar v bistvu postavlja nek konec, neko piko nekem obdobju, v katerem ste zdaj živi nekaj in nekaj časa. Ta sreča je povezana z neko potjo. Kar jaz čutim, da morda boste dobila priložnost, da nekam odpotujete. Ker vas vidim, da ne boste več statična, ampak da boste šla v neko delovanje. To se pravi, da se bodo zadeve začele spreminjati, da bodo šle v pogon. Mislim, da boste dobila priložnost za neko pot. Mogoče se boste na začetku upirala, imela ogromno nekih dvomov, imela ogromno nekih strahov, ne, pa si dala pravzaprav sama sebi neke omejitve, ampak ta pot mi klepo nazarja nek vdih, neko olajšanje. A veste, kada bi spet lahko zadihala in začutila, ja, sej tukaj je življenje, sej živim, sej imam priložnost, dejansko nič ni izgubljeno, samo jaz se moram za to tako odločiti. Potem se pa tukaj pokaže neka oseba.
torej neka oseba na tej poti, mogoče boste na začetku izredno zmedena. Mogoče na začetku si ne boste dovolila, ker vas bo strah, da boste prizadeta, ker ne boste zaupala. In ta oseba vam bo hkrati povzročila neko veliko veselje, hkrati pa nek velik dvom, neko notranjo razdvojenost, nek spopad sama s seboj. In to bodo neki občutki, ki bodo prevreli še iz vaše preteklosti, ki jih niste razrešila z določeno osebo, ki vam je bila izredno, izredno blizu. Ampak potem se pokaže, kar se tiče te osebe, da v bistvu prinaša neke dobre novice, da v bistvu prinaša neko priložnost, neko perspektivo. Je pa res, da se vam bodo preko te osebe odprle tudi neke rane, ki jih imate v povezavi z vašim očetom. To se pravi, neke težave oziroma neke zadeve, ki so ostale nerazrešene v povezavi z vašim očetom, kar v bistvu nakazuje, kako obravnavate moške kot takšne in so tukaj neki vzorci, ki vam jih bo ta oseba lahko sprožila. To ne pomeni nič slabega, da se ne bi ustrašila, ampak to je v bistvu vaša priložnost za ozdravitev na čustveni ravni. In lahko vam povem, da v bistvu boste šla čez svoje meje, čez svoje okvirje, spoznala nek delček sebe, ki do tega trenutka sploh niste vedela, da obstaja, res je, da boste mogla sprejeti odločitve, res je, da vas bo strah, da boste razočarana, da bo manjši uspeh, kot si boste želela. Ampak tukaj bo pa zdaj ta vaša preizkušnja, da greš čez to, čez ta svoj strah, da zberete ta pogum in dejansko začnete neko novo obdobje. Ker prišla je tukaj karta smrti in pa karta vdove. A veste, kaj to pomeni? Da je konec nekega vašega obdobja, kjer ste sama, kjer ste zaskrbljena in kjer iščete to pot naprej. In tukaj bo potem priložnost za to novo obdobje, nekje, bom rekla, bolj proti koncu letošnjega leta, oktober, november, letošnje leto. Ampak ni najlažje, kot pri nikomor ni lahko, verjemite mi, vsi gremo čez to. Tako da držite se, zberite pogum, ne iščite sreče v drugih. Vem, kako je pomembno, kaj si želiš te družbe, pa tudi, verjemite mi, da bo življenje vam dalo neko darilo. Pa Špela, mi lahko še samo nekaj pogledate, lepo prosim. Eno delo se mi nekje kaže, ne vem, če bo to ali ne. Mislim, bova na hitro pogledale, res na hitro. Ok, tole delo ste rekla, evo, mešam karte, nekar ustavite, ko boste začutila, da je čas. Top. Ok, od 1 do 4 številko. 2. Ok, res na hitro. Ja, bo. Bo, ja, imate pot naprej. Okay. Tako da hvala vam, srečno, nasvidenje, držite se. Hvala vam, hvala. Živjo. Srečno. Ja, dragi moji, ne, res mi je izredno pomembno. Predvsem, a veste, ko vas začutam? Jaz delam, res se učim, da govorim tudi tiste besede, ki jih trenutno čutim, da so tiste prave. Ne, kar mi veleva razum, ne, kar mi veleva ego, ne nekaj, kot bi moral biti, ampak tisto, kar je v tem trenutku v meni. In ravno tako, ko me pokličete, ne, se začuti. Veste, odprem karte, torej takrat, ko si želite, da gledam karte, so karte moj medij. Čeprav na nek način včasih se mi morda zdi, da vsaka od nekih metod omejuje. Če se res odpremo in če delamo popolnoma intuitivno, ko nismo popolnoma nikjer omejeni, kako bi nekaj moralo biti ali pa kako bi nekaj moralo teči, takrat dejansko lahko pridemo do res izredno pomembnih odgovorov in uvidov. Ampak želim si tudi to, ne, da se naučimo biti samostojni, neodvisni, ne, da smo vedno znova od nekoga odvisni, ampak predvsem, da tudi vi začutite sebe. Kaj vse nosite v sebi, da prebudite to lastno intuicijo, da prebudite ta lasten čut, se ponovadi čutimo. Sam lahko nas je preveč strah, lahko se bojimo resnice, lahko enostavno ne želimo iti v nek tok sprememb, ampak konec koncev to še ne pomeni, da ta tok sprememb ne obstaja, da te resnice ni. In verjemite mi, bolj, ko si boste želeli, bolj, ko se boste odprli, bolj bo energijski pretok začel teči. Tudi naši svetovalci so vam v tem trenutku na voljo, da se z njimi pogovorite popolnoma diskretno, popolnoma anonimno. Torej, če začutite dobrodošli, da pokličete 0903000 in se posvetujete, pa si poglejmo prispevek, kako lahko to storite. Kozmika že vrsto let združuje vrhunske strokovnjake iz ezoteričnega področja. Astrologija, numerologija, vedeževanje, karmična diagnostika in čiščenje čakr.
Vse to so metode in različni načini, kako vam lahko pomagamo, kadar se znajdete v dvomih. Ljubezen, denar, počutje. Vsakdo ima vprašanja. In svetovalci Kozmike znamo poiskati odgovore za vas. Prepričajte se v naše sposobnosti. Pokličite 090-3000. Takole, dragi moji, dobrodošli nazaj. Torej, če začutite v tem trenutku in ste pripravljeni, ni pomembno, kakšen vzrok je ali pa kaj se zdaj dogaja v vašem življenju. Enostavno poslušajte svoje občutke, torej, da ste v skladu s svojimi čutenji. Proste so Stefani, Pika in pa Venera. Torej, sličice se vam vrtijo na zaslonu, tudi zato, da si morda lažje predstavljate, da lažje začutite in se povežate. Dostikrat sem prepričana, vedno pravzaprav, da dobimo točno tistega terapeuta in svetovalca, ki nam je v danem trenutku namenjen. Torej, ki je v skladu z našim stanjem zavesti in ki nam bo podal tisto informacijo, ki smo jo pripravljeni slišati in razrešiti. In bomo s to informacijo lahko tudi nekaj storili, nekaj spremenili. In Stefani pri svojem delu uporablja Lenormand karte. Torej, lahko vam naredi postavitev drevo življenja, ker se zelo dobro vidi, kaj se dogaja, katere so tiste omejitve, kaj lahko sami storite, da se bo pravzaprav nekaj spremenilo, kaj lahko sami storite, da se bo nekaj razrešilo. In vsi, ki se odločite za Stefani, naredite dejansko tisto spremembo, povejte, kaj se dogaja in poiskala bo tisti ključni odgovor, tisti ključni vzrok, zakaj je temu tako. In ko vam bo ta vzrok torej povedala, razrešila, boste imeli moč, da boste svoje življenje začeli tudi spreminjati. Z nami je prosta tudi Pika. Torej, Pika je skalar, pranoterapeutka. Pomaga na nek način tudi pri svojem delu, uporablja to tarot karte, pogleda zdaj vaše energijsko stanje, kako je z vašimi čakrami, kje pravzaprav nastajajo neke blokade, zakaj se vam je nekje zateknilo v življenju, ali to na področju financ, ali to na področju denarja. In pomagala vam bo to na energijski ravni razrešiti, s tem, da ko bo to razrešeno, bo ta pretok stekel in tudi sami boste posledično dobivali veliko več energije, veliko več moči, veliko več volje. Torej tudi tisto življenjsko energijo, da je moram sprejeti neke odločitve, ker dokler se jaz ne zmorem odločiti, potem, a veste, je tako, kot da bi bila z eno nogo nazaj, z drugo nogo naprej, samo energijo bi izgubljala. In najbolj pomembno pri vseh stvareh v življenju je to, da jaz moram sprejeti neko odločitev. Takrat, ko se odločim, takrat grem v pogon in takrat dejansko začnem zadevo tudi spreminjati. In če se poslušate, ko pravzaprav to govorim, preverite oziroma naredite nek preizkus, kako na to odreagira vaše telo, kakšne občutke vam ob tem vzbujam. Če so vam te občutki prijetni, če se ob tem dobro počutite, je to pravzaprav nek znak vaše intuicije, vašega višjega jaza, da se lahko k temu usmerite, da lahko morda nadaljno raziskujete, da pravzaprav iščete pot nazaj k sebi. Ni pomembno, lahko je bila to neka bolečina, neka travma, ki se je zgodila na neki točki v vaši preteklosti. Ampak, lejte, dokler tega ne razrešimo, dokler vse te energije ne potegnemo v ta trenutek tukaj in sedaj, potem nam jo zmanjkuje. In prepričana sem, da če se boste odločili nekaj spremeniti in pravzaprav zavestli, da je najprej začeti spreminjati, potrebno spremeniti sebe, šele na to se bo spremenil svet okoli nas, da nehamo kriviti vse ostale za naše težave, za naše izzive, boste videli, kako se bodo tudi vaši odnosi začeli spreminjati. Odnosi so pa tisti ključ do vsega. Torej, kakšen odnos imam do življenja, kakšen odnos imam do sebe, koliko v sebi gojim nekega obsojanja, neke zamere, neke žalosti, nekih občutkov krivde. Veste, to je energija, ki ne more kar zginti ali pa se izničiti. To ostaja v meni. In če tega ne zmorem razrešiti, se lahko torej skozi čas pokaže nekje na fizični ravni, neka bolezen na nekem organu, neka težava. In ja, v tem trenutku torej še imate čas, torej živim, diham, lahko delujem. In ja, če se odločim, lahko začnem tudi spreminjati svet, v katerem živim. Ampak pod pogojem, da najprej pomagam sebi. Torej, dajmo najprej pomesti pred svojim pragom, šele potem gremo
naprej, ker imamo vsi pred sabo toliko nesnage, verjemite mi, kaj vse nosimo v sebi, kaj vse nosimo še iz svoje preteklosti, da ni enostavno se tudi soočati s tem. Ampak verjamem, da tukaj je ključ, tukaj je neka razrešitev in tukaj je konec koncev tudi neka svoboda. Hvala vsem, ki ste bili nocoj z nami, z mano, z Mojco, z njeno gostjo. Špela sem bila z vami, želim vam en lep čudovit dan. Predvsem pa glavno vprašanje, kaj lahko storim, da nekomu pomagam, olajšam življenje? Kaj lahko storim, da postanem boljši človek, kot sem bila včeraj? Vsak dan se to sprašujem. Ni enostavno, ampak obljubljam pa, da je vredno. Saj po mojih izkušnjah. In verjemite mi, da ne glede na to, kako vam je zdaj hodo, je lahko že jutri vse popolnoma drugače. In ravno zaradi tega se splača in je pomembno ustrajati. Nikoli ne vam nihče ne odvzame upanja, vere in pa moči. In kar je najbolj pomembno ob vsem tem, torej, kaj lahko dam, kaj lahko spremenim. Veste, mnogokrat se sprašujem, zakaj je v življenju tako kot je, sploh področje minljivosti. Sama sem bila s tem vprašanjem pred kratkim soočena in ni enostavno osebe spustiti, sploh osebe, ki si jih izredno ljubil. In tako je to v življenju, da enostavno ljudje prihajajo in odhajajo. In nič ni večno. Edine te spremembe so stalnica in življenje piše včasih res tako neverjetne zgodbe, tako neverjetne tokove, kam vse nas vodi. In ja, včasih je malo strašljivo, včasih je res lepo, ampak konec koncev v temu je čar in prepustimo se. Še enkrat vam hvala za družbo, lep dan vam želim, bodite v cvetju, radi se imejte in pa predvsem poslušajte se. Srečno!